Predstavljamo vam vozilo Volkswagen Tiguan, letnik izdelave 2020 za 89 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni vranec, ima nekaj manjši znak korozije, nič hujšega, vse v dobrem stanju. Prima zadaj levo, vzmeti ter bližilnik, vse odlično ohranjeno. Prav tako na desni, prima vzmeti ter bližilnik, vse v odličnem stanju. Rezervoar za gorivo je nepoškodovan. Zaščita podvozja na levi strani ter na desni strani je nepoškodovan, vse v odličnem stanju. Roka spredaj levo, končniki manšeta ter vzmetenje, vse odlično hranjeno. Prav tako na desni roka, končniki manšeta ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Ponjava pod motorjem je nepoškodovana. Odbijač spredaj je brez poškodb in brez prask, v odličnem stanju. Platišče spredaj levo je brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2020 za 5 mm profila. Prag vozila na levi strani je nepoškodovan. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2020 za 6 mm profila. Odbijač zadaj je brez poškodb in brez prask, v odličnem stanju. Vozilo ima namaščeno tudi lečno napravo. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2020 za 6 mm profila. Prag vozila na desni strani je nepoškodovan. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2020 za 5 mm profila.